Odločitve so tiste, ki kreirajo naša življenja. V oddaji Klepet ob kavi predstavljamo rubriko Dobra odločitev. Boljše izbire za boljše življenje. Danes bomo govorili o pomembnosti zelenjave, sadja v naši prehrani, predvsem zelenjave. In Klepet ob kavi tudi priporoča organski Mega 1 iz kontrolirane ekološke pridelave, ki torej vsebuje aloe vero, jabolko, cejlonski cimet, sok rdeče pese, acerolo, acaj, robide, borovnice, brokoli, limeto, brusnice, korenček, noni, malino, majtake, šitake, agarikus, torej tudi medicinske gobe in kot smo rekli, vse iz ekološke pridelave in tako Mega 1 pokriva dejansko celotni spekter tistih vitaminov in mineralov, ki jih potrebujemo. A daleč od tega, da je to dovolj? Daleč od tega, da boste na dan zaužili do 3 kapsule in boste rekli, evo, zdaj pa gremo na pomfri, gremo na hamburger, gremo na pohan sir oziroma na kakšne druge stvari. V naši družbi bo danes Simon Godina, ki nam bo zaupala malce več in tudi pokazala, koliko sadja, zelenjave bi dejansko morali zaužiti vsakodnevno. In ne vam povem, količine vas bodo vsekakor presenetile. Mega 1 je torej na voljo dan, danes po znižani ceni in pa kar je še pomembno je to, da ni na voljo torej v kakšnih drugih specializiranih trgovinah in lekarnah, saj bi bila cena tako višja, gre namreč za ekološki izdelek in pa posledično tudi manj dostopna. Mega 1 je torej na voljo danes po teh posebnih ponudbah, ampak fokus danes torej na zelenjavi in na tem, koliko dejansko moramo sploh vključiti zato, da zatostimo potrebe. Ja, Simon, že slišim kar naprej lepo pozdravljena, dobrodošla. Simon, hvala, ker si prišla in tudi tole vse je tvoje delo, ne se to ve. Ja, tole sem jaz dekorirala in pripravila in vse zrezala. To je res izjemno. Za začetek, eno jabolko na dan od žene zdravnika stran. Je v teh časih, ki je tudi Rudolf Steiner napovedal, da bo hrana samo še zapolnila želodec, ne pa nahranila telo, še to drži? Na žalost premalo, ne. Eno jabolko je premalo, moramo mu še kaj dodati. Ne? Tako da ne bo pregnalo zdravnika stran. Glede na to, koliko imamo tukaj stvari, bi človek res rekel, da očitno zaužijemo premalo, ampak poznam veliko ljudi pa reče, pa ne, se jaz zdaj smutje pijem, pa tak, pa rečem, kaj pa daš noter, pa dajo banano, pa jabolko, pa robide, pa borovnice, pa ne. Ja, jaz opažam v bistvu, da je danes v smutjih preveč sadja, ne, ker sadje, sej, to jagodičev je nima toliko veliko, niti fruktoze, niti sladkorja, ne, ampak še vedno je premalo zelenjave v smutih. Ne? Tako da, če je sploh pa te banane, pa če, to, če so tudi neke hibridne jabolke, imajo tudi veliko fruktoze in to obremenjuje jetra lahko. In nam tudi dvigne sladkor in se mi v bistvu že zjutraj pomešamo in smo, pomešamo tisto ravnovesje, ne? Inzulina, kortizola in podobno. In smo čez zelo hitro lači, ne? Ker sadje, ki ima fruktozo, ne? Fruktoza sicer nima nekih kalorij, ne? Ampak da neko komando do možganom sladko in pričakuje kalorije in smo potem v bistvu lačni. Tako da sad je fajn pred obroki jes nekje, no? Tako da pol smo jaz ga tam lačni. Do 3 popoldan pa pa fertik. Ja, tudi zvečerni dobro, ne? Zato, ker po noči se ta presnova upočasni in imate potem lahko alkoholno vrenje in zjutraj mačka zaradi sadja svežega. Tukaj imava tudi posodice, ki pa so pripravljene z namenom, ne? Ja. To ne bi bila ena taka idealna dnevna doza zelenjave. A ne? Se pravi, ena taka? Vse tole. Vse tole? Vse tole je nekak idealna dnevna wow. doza. To, če želite na svojem zdravju res eno spremembo narediti, ne? To pomeni 6 skodelic neke zelenolistne razno razne, jaz sem malo to pokombinirala. Ne? Potem pa 3 različne pa lahko barvne. Ne? Zdaj, če gledamo to na en obrok, to pomeni idealno je recimo na en obrok vsaj 2 takole, jaz sem dala v šalčke, da se lažje predstavljamo. Ne? 2 šalčke recimo zelenega, ne? Da je takole, to lahko ali v solate, kuhano, tenstano, kakor hočemo. Ne? To.
in ena barvasta. Zdaj, ta barvasta je lahko tudi kakšno sadje, recimo, ne, pokombinirano. To bi bilo en obrok, ne, tako da v bistvu pol pridajo tri obroki, pa zdaj, če boste že v dva naredili taka, ne, da imate dva, kot zeleno, pa ena barva, to je že zelo, zelo veliko. Jaz pa vedno zraven še skledo solate, ta je sicer tako malo večja, rečemo, za dve osebi, ne, ampak tako si navagajte si suho, tako ene 300 gramov, tlele ene pol kile, sigurno tole malo več, ker nisem to rezala, ampak različno, ne, tako da je ali motovilček, ali razni radiči, pol so, to imam domačo, recimo kristalko, pol si pa še nastrgajte notri, črno redkev. Jaz kar svežo pesico nastrgam. Lahko nastrgate korenček noter, lahko celo nastrgate malo sveže repice, ne, tako da nahranimo mi te tudi bakterije. Ne. Peso, vse to lahko mi noter potem v solato še nastrgam, poleg kisa in olja in tako dalje. Ne. Tako da, ko mi tukaj dodamo tudi pol maščobe, bo to olivno olje, gi maslo ali pa kokosovo, bo to tudi lep okus. Lahko pečemo te gomoljna, recimo zelenjava ali pa buče. Ne. Buče so zelo fine, recimo v pečici. Ne? In bomo s tem si tudi na naraven način nekje potešili željo po sladkem. Aha. Ja, ker tisti, ker če izločimo kruh pa testenine, ne, to predelano hrano, ki je danes velika past, je to lahko ena zamenjava. Ali pa, če ne morete brez špagetov pa brez makaronov, dejte poleg makaronov recimo takole par koščkov tehle notri, da se pa malo skupaj, uravnovesi. Skupaj kuhate, ne, kaj ni pravi, ja, nimam časa za zelenjavo, ni treba, samo odvržete, to se prej skuha, kakor makaroni, lahko tudi kakšen brokoli ali pa cvetačko, cvetke noter damo. Ne? Vse to si lahko pokombiniramo. Ne? Tole redkvice smo rekli, damo v solatko, tako da se da zelo, zelo lepo. Recimo tale je fajn tudi sveža koleraba, nadzemna. Sveža na palčke, za malco, korenček narežemo. Ne? In je že lahko zelo fajn malica. Odlično. Simon, si zdravstveni trener, ljudi učiš preko svojih spletnih delavnic, preko vsega, kar dejansko prirejaš, kako, kaj, na kakšen način, v praksi, brez filozofiranja. In evo, to nam je všeč. V nadaljevanju te povprašam tudi, kar se tiče medicinskih gob, oziroma gob kot takih, ki so tudi darilo narave, tale trenutek pa pogledamo in dodamo v svoje, v svoj zbiralnik znanja še kakšno informacijo. V idealnem svetu bi vsak dan jedli doma pripravljeno hrano iz vrta. Samo iz svežih sestavin, domačih, lokalno pridelanih vrst zelenjave, sadja, žit. A realnost je daleč od tega. Živimo v stresnem življenju in ravno ta stres izčrpava vitamine in minerale z naših celic. Neekološko vzgojena hrana vsebuje ostanke pesticidov, fungicidov, herbicidov. Ribe imajo presežke težkih kovin, kar dobesedno uničuje naše celice, prav tako telesu škoduje zelenjava in sadje, ki ga oberajo nedozorenega, kar zmanjšuje hranilno vrednost živilom. Sodobna pridelava hrane in način življenja nas pogosto vodita v telesni vitaminsko-mineralni primankljaj. Hrana že sama vsebuje bistveno manj mineralov in vitaminov kot včasih. Razlogov je nešteto, tudi intenzivno kmetijstvo, ki želi, da vse zraste hitro, privlačno na oko. Potem je tukaj še način življenja, slaba absorpcija hranil, hitra prehrana, prehitro hranjenje, jemanje zdravil, antibiotikov, ki uničijo črevesno mikrofloro in še bi lahko naštevali. Večina več ljudi kupuje prehranska dopolnila. Zdaj so na voljo že res povsod, v supermarketih pa na pošti, a vendar, ne zavedamo se, da je velika večina sintetičnih. In novi dokazi kažejo, da nenaravne oblike vitaminov in mineralov lahko naredijo več škode kot koristi. Sintetičnih vitaminov in mineralov naše telo ne more uporabiti na naraven način, tako so prehranska dopolnila Klepet ob kavi priporoča minerali in vitamini organski z vsemi certifikati. Poudarjam organski, ne zgolj naravni, kajti če prehransko dopolnilo vsebuje zgolj 3% naravnih vsebin, bo že pisalo naravno. Klepet ob kavi priporoča preverjenja zaupanja vredna prehranska dopolnila in ker jih ne najdete v nobeni lekarni ali trgovini, je lahko njihova cena nižja. Toliko zelenjave vsak dan, če pojeste, potem
ne rabimo razmišljati o nobenih dodatkih. Ne? Sicer pa Mega Ena vsebuje res 17, več kot 17 super živil in medicinske gobe in to take ta prave iz ekološke pridelave. Ja, zdaj, medicinske gobe so tukaj recimo zelo dober dodatek. Ne? Dostikrat mi, če uživamo sintezne te vitamine, ne? Je problem, da se ne absorbirajo, ne? Če so pa pač v taki obliki, ne? Kot je mega recimo, da so različni te sadno-zelenjavni koncentrati, je pa to nekako že malo bolj podobno hrani. Ne? Tako da sicer, če ne zaužijemo toliko vsega na dan, tisto res dozo, ta pravo pol kile do kilo zelenjave, je pač lahko smiselno, da dodajamo. Ne? Ni pa ponavadi tako smiselno, da smo na junk hrani, pa to dodajamo. Ja, ne bo pa imamo občutek, se zavri. Ja, ne bo najboljši efekt, zato ker si zelo veliko škode naredimo in gremo bolj dva koraka nazaj, pa enega mogoče na prej. Zdaj, medicinske gobe so pa kot dodatek k naši prehrani zelo, zelo lahko koristne. Evo tole čaga, ne, si prinesla. Čaga je kraljica medicinskih gob. Gobe vsebujejo polisaharide, to so dolgoverižni sladkorji. So hipoalergene, tako da ne morate imeti alergijo na gobe. Zanimivo, to medicinske. Je, to je dobra informacija. Lahko, lahko, ja, si lahko tudi v bistvu pozdravimo določene alergije. Ne? In te dolgoverižni sladkorji dajejo na eni strani energijo našim celicam, po drugi strani so pa to v bistvu prasestavine, iz katerih nastajajo ovojnice naših celic. Preden sploh še celica nastane, ne? Ovojnica celic. In mi danes imamo s temi svojimi zdravstvenimi problemi in danes je tudi zato toliko zdravstvenih problemov, ker imamo mi v bistvu te ovojnice naše celice poškodovane. Ovojnice? In ta ovojnica, v bistvu je, te polisaharidi regenerirajo to ovojnico. In te gobe so v ekosistemu, recimo tudi imajo neko svojo vlogo, da v bistvu reciklirajo in regenerirajo sistem, zato ker gobe ponovat rastejo na drevesih. Ne? In se v bistvu hranijo z temi sukovi. Naprimer, ta čaga, ne, ona se raste na brezi, ne, in se hrani z tem v bistvu, ksilozo, ki je v bistvu pred, bom rekla, pred kurzor za nastanek tega ksilitola, tega sladkorja, ki ga ponavadi poznamo iz iz breze, ne? Čeprav niso vsi ksilitoli iz breze, se s tem hrani in potem ustvarja pač neke nove hranljive sestavine. In te polisaharidija, ne? V bistvu so esencialni sladkorji. Mi poznamo esencialne aminokisline, poznamo, ne, tudi maščobe esencialne. Dobro. Obstajajo pa tudi esencialni sladkorji, ki so zelo pomembni za naše zdravje. Ne? In tisti, ki iz, recimo iz svojih diet zelo izključijo te tudi gomoljno, recimo zelenjavo, ki ima malo tega škroba, nekih teh naravnih lahko tudi sladkorjev, ne? Ja. Ali pa pač tudi to jagodičev je pa to, pa noni, pa to, kar je tudi lele noter, ne, v temle mega. Pa aloe vera ima tudi te esencialne sladkore, zato daje to zdravstvene učinke, ne? Ker nas v bistvu regenerira. Ne? Regenerira. In daje in v bistvu tudi na en način izobražuje naš imunski sistem, ga dela inteligentnega. Izobražuje ja, dela ga inteligentnega, da potem ta naš imunski sistem bolje prepozna tiste celice, ki so poškodovane, mutirane, deformirane, ki imajo poškodovan DNK in te odstrani iz organizma. A ne? Okay. Drugače imajo tudi, gobe imajo dodane tudi te beta-glukane. Se pa malo te beta-glukani v gobah medicinskih razlikujejo od beta-glukanov, ki se jih dobi tudi v ovsu ali pa v ječmenu. Tisti so bolj, nekak, bolj protivnetni, te so pa res imunomodulatorne. Ne? Tako da te sestavine v medicinskih gobah modulirajo, uravnavajo imunski sistema, ne? Zato ker ga naučijo, da je inteligenten in da prepozna pravilno, recimo v primerjavi z kemoterapijo, ki napada vse. Ja, ne, ja, ja, ne ja. Samo tiste tumorne celice. Ne, in te beta-glukani pa potem deluje, zdaj to bi lahko zelo nakomplicirano povedala, pa bom poenostavila, da v bistvu sprožijo te citokine, to našo zaščito v celicah, interleukin 1, 2 in te makrofage, da naše telo ustvari lastne celice proti ubijalke teh tumorjev in podobno. Ne? In imajo zato te gobe tak učinek. Ne? In njihova zanimivost je, da spore
na gobah, recimo, ki ima spore, ne, tako, to je na drevesu. In če greste vi v tistem enkrat na leto, te spore vrže ven, a ne, tako pšš, naredi pšš. Prvo slišiš to v gozdu pšš, da dela. Ne? Ja. In te spore grejo na gor. One so odporne na gravitacijo. In ravno ta odpornost odporne na gravitacijo. Ja, na gor grejo, ne padejo, vse so tudi gobe po tleh, ampak te medicinske grejo na gor. Ja. In v ekosistemu imajo neko drugo vlogo in potem pač reciklirajo, ker so na lesu, a ne, pa vse to reciklirajo. Dosti, ker tudi te zdravilne vode, recimo, vsebujejo določene tudi te polisaharide, a ne, te dolgoverižne, te pomlajevalne vode, če se, ne, ker slišimo, ne, vrelec mladosti in tako naprej. Te vode so tako malo viskozne, ker tudi vsebujejo v bistvu te polisaharide, ki imajo pač to vlogo, da regenerirajo v bistvu nekak ekosistema. Ne? Ker te polisaharidi, ne samo, da so, da v bistvu iz tega nastanejo naše celice, ampak tudi celice iz zelenjave, iz živalske, vse celice. Ne? Tako da te gobe v bistvu naš imunski sistem izobražujejo, da potem lažje funkcionira in se potem lahko bori proti res virusom, bakterijam, ki so škodljive. Hranijo pa zdrave bakterije. In je to zelo pomembne. Ja. Najlepše hvala. Simon Godina je bila v naši družbi zelenjava, torej na jedilnik že od zajtrka naprej. Sicer pa medicinske gobe so torej dodane tudi organskem omega 1, ki z vsemi superživili pokriva vse vitamine in minerale, ki so za nas potrebne in to ne sintetične, ampak v tistih pravih kombinacijah. Samo še tole vprašanje, da ali ne, zelenjava za zajtrk da, ne? Ja, v bistvu tako je. Lahko je kakšna potenstana, kot omleta z jajcem, lahko pa jajca nadomestite s kakšnimi konopljenimi proteini, ali pa pač v smutijih. Ne? Ali pa zdaj, recimo po zimi je tudi fajn kakšna topla juhca, zato da spodbudi limfo. Ker če mi zjutri hladen smuti jemo, zablokiramo limfo. To je boljše, če je to malo toplo. Nekaj toplega. Ja, najlepša to hvala. Cirkulira. Moj sin je enkrat takole nekaj pomagal, niti se zdaj ne spomnim, kaj mami, a bom kaj dobil? Kaj bi pa dobil? Ja, kakšen evro bi on dobil? Sem rekel, prav, boš dobil. Potem pri kosilu bom pa jaz pokasirala vsakega nekaj, ne?